Spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Mozaik obrti in podjetništva. Danes bo ženska družba v studiu, saj gostim žene, ki so podjetnice, ženske, ki so podjetnice. Tu poleg mene sedi Danko Ana Marija, samostojna podjetnica, frizerka, če se ne motim, že tam od 2006, že kar nekaj let, 11 let. Tako, 11 leto deče, ja. Zraven nje sedi Mojca Hruševar. Letos bo 25 let, odkar je odprla svojo samostojno obrt, podjetje. Ukvarja se pa z večjimi dejavnostmi, od bifeja do elektrodejavnosti, trgovine. Tako je. Poleg nje pa je Lidija Migoni, prav tako frizerka. Najizkušenejša, ne bom rekla najstarejša, ampak najizkušenejša med današnjimi gostjami. S 33 let dopolnjenih ali bo letos? Ne, že. Je že dopolnjeni let frizerstva. Tako. Vse tri lepo pozdravljam v studiju. Da malo da ne bo preveč hudo, bi na začetku prosila vas, če se predstavite, kdo ste, od kje prihajate. Sicer Ana Marija je že bila pri nas, ampak vseeno, par besed o sebi. Dobro jutro najprej. Jaz sem Ana Marija, prihajam iz Krškega. Na svoji poslovni poti sem že 11. leto. Imam frizerski studio Ana Marija. In moram priznati, da tako hitro leta tečejo, da zdaj, ko si Janja preštela, sem mogla še jaz na hitro prešteti, če je 11. leto. In je res, teče res 11. leto, ja. Samo frizerstvo? Frizerstvo pa hobi za sebe, kar imam še tako po strani. Drugače pa, ja, strikno je frizerstvo, ker to je najglavnejše. Ja, tako, tako. To je tudi izobrazba. Tako, sem frizerska mojstrica in pa še naknadno izobraževanje razna. Ni da ni, ni konca. Skozi se nekaj dogaja. Ja, res je, res je, konstantno. Mojca? Omenila sem, da je več dejavnosti pri vas vključenih, zanimivo kot ženska, elektrodejavnost. Če lahko malo poveste o sebi, pa mečken več razložite, zakaj tudi elektrodejavnost. Ja, jaz sem na samostojno pot stopila leta 1992 in sicer sem najprej začela s trgovino na drobno, potem z bifejem, čez čas pa še z elektrodejavnostjo. In to zopet zaradi spleta okoliščin. Mož je namreč ostal brez službe. Tako da smo se potem odločila skupaj, da razširimo dejavnost in probamo vse skupaj nekako peljati. To pomeni, da je mož v tej stroki po izobrazbi? Tako, mož je po izobrazbi elektrikar, tako da nekako kombiniramo. Pa zanimivo, no? Da kot ženska imate elektrodejavnost, pa ste rekla, da je pač mož ostal brez službe. A to pomeni, da ni želel samostojno podjetje odpreti, ali ste se tako odločila? Ne, tako smo se odločila, da pač nekako skupaj poslujemo. Pa vodite tudi vi posle, da tako rečem, iz elektrodejavnosti ali je pol to domena njega? To je bolj domena moža, no. Jaz, kar se tiče papirologije, pa te zadeve. Jaz sam posel, pa on sam pripravlja. In vodi v bistvu sam, ja. Še Lidija, če se predstavite. Sem Lidija Migoni. Imam frizerski salon v Sevnici že 33 let. 37-letnimi izkušnjami frizerstva. In začela sem 84. leta. Moram reči, da mislim, da... Pa samo frizerstvo ali še kaj drugo? Samo frizerstvo, ker se pač, ko si frizer, se moš temu posvečati maksimalno. In tako, kot je rekla Ana Marija, so izobraževanja in skozi moš slediti tem trendom. Drugač, mislim, ni nič. Super, jaz upam, da treme več ni. Zakaj smo danes povabili v studio samo podjetnice, najbrž lahko ugibamo ali pa tudi ne, je mesec marec le nekako posvečen ženskam, je to 8. marec kot dan žena, je potem tukaj 25. marec kot materinski dan in tako naprej.
Vprašala vas bi, a je bilo podjetništvo že neka želja pri vas oziroma obrtno? Se sta se tri obrtnice. Je bilo to želja iz mladosti ali je bil izziv, ki se je kasneje pokazal na vaši poti? Pa vsem trem postavljam isto vprašanje, če lahko odgovorite. Ja, jaz moram priznati, da sem bila takoj po šoli, ko sem končala, zaključila izpite, dobra dva meseca in sem ostala sama v salonu. Zaposlena. Zaposlena. Ena zaposlena je šla v porodniško, je rodila. Moja delodajalka oziroma šefica je pa odpotovala na Bled. In tako sem mogla sama ostati v salonu in se znajdeti. Vrgli so me dobesedno v morje, zdaj pa, če bo splavala, bo splavala, če pa ne, pa ne, boš pa avtonomna. In to mi je bila ena velika izkušnja, bilo je več kot pol leta, za vse sem bila sama, kako se to obrniti in moram priznati, da takrat sem se zelo, zelo veliko naučila. Je bilo pa hudo, ker to si bil od jutra do večera, ker ko si mlad, vse bi rad probal, vsem bi ustregu in to je bilo od 9 zjutraj pa, da ne rečem, do 8 zvečerno. Ni bilo konca, no, ni bilo konca. In takrat moram priznati, da sem tako začutila, kaj pomembno biti, da je, če si šef, da to ni kar tako enostavno. Ne? Meni se je na začetku zelo, wow, ne? Super, fajn, ampak vidiš, kaj se za tem potegne. Ne? Od naročila strank, od nabave materijala, vse, vse, vse. Kako prideti skozi, poravnati vse položnice. Mislim, jaz moram priznati, da že v vajeništvu, ker sem pri isti delodajalki tudi vajeništvo upravljala, me je že takrat vse učila. Ne? Prvi letnik, drugi letnik, zmeri mi je polagala na srce. Veš, Ana Marija, to pa, ko boš ti bila samostojna, na samostojni poti, ti bo vse prav pršli. Ne? In se spomnim, ko me je prvič poslala na pošto, to je bilo zelo veliko denarja in mene je bilo tako strah, jaz sem tako torbico tiščala k sebi pa gledala, da nikjer nobenega, ker koliko je to velik materijala, koliko je tega denarja, ampak tako sem potem za vsakič sem se, bom rekla, naučila in osamosvojila in sem hrepenela pol po svojem, priznam. To pomeni, da je delodajalka, recimo, krivec. Ja, bi rekel tako, dobesedno. Ja, mislim, ja. Krivec, no, mislim, spodbuda. Ja, spodbuda. Tudi, ko sem mojsterski končala, potem sem nekaj časa še zaposlena. Pri tej isti, oziroma, ko je šla v porodniško, je imela svoj salon in potem sem šla jaz k njej in smo skupaj sodelovali, oziroma, sem bila 3 leta in pol. V tem času sem naredila mojsterski izpit in se spomnim, ko sem ga naredila maja, me je bivša šefica klicala in rekla, zdaj pa tako, kdaj greš na svoje? Daj boš imela salon? Sem rekla, počakajte, nisem še. Sem rekla, takrat sem bila kar vržena v vodo. Sem rekla, zdaj pa ne. In rekla, ne, ne čakati, ne čakati. In res, to je bilo maja, oktobra sem že odprla. Isto leto. Lepo. Tako da je bilo res en tak. A v mladosti pa ni bila ta želja? Skozi, ampak veš, ko si pol malo starejši, se zavedaš vsako leto, kaj za tem stoji. Ne? Ko te nekdo kar vrže noter, je fertik, si ti se moraš znajdeti. Ko pa se že malo zavedaš, aha, to pa to za tem stoji, pa začneš kar mička na en korak nazaj. Ne? Tako da, je. Včasih je kar fajn, da te kar postavijo, zdaj pa. Pred dejstva, ne? Točno tako. Ja. Mojca, kako je bilo pa pri vas? Jaz sem pa nekje leta 90 delala v enim podjetju v Novem mestu. To mi je bilo precej daleč od roke. No, potem sem šla na porodniško in ves čas razmišljala, kako bi jaz nekako nekaj počela, da ne bi bilo treba vsak dan točno na uro iti od doma in da bi mogla otroka nekje pustiti točno ob tej uri. Pa sem rekla, mejhen je pa bo bolan, kako bi jaz to nekako ne, se na samostojno pot spravila, da bi nekako lažje korigirala vse to. Ne. No in splet okoliščin je pač nekako nanesel, da sem najdla en poslovni prostor, kjer se je že prej odvijala trgovina in okrepčevalnica. Smo se malo pozanimali, sicer je bilo kar veliko treme, preden sem začela. Ne. Tako kot danes ni bilo. Ja, nimaš izkušnje, ne veš, ali boš uspel, ali ne boš uspel,
Tako da ja, in takrat sem začela, no, in zadovoljna, da sem se odločila za samostojno pot. No. Do zdaj mi še ni bilo žal, da sem se tako odločila. Pa ste na isti lokaciji še vedno? Ja, sem še vedno od leta 92 na isti lokaciji, s tem, da sem odprla v tem času še eno dodatno lokacijo, kjer se ukvarjamo z isto dejavnostjo. Uh-huh. Trgovina, okrepčevalnica. Tako. Pa Lidija, najizkušenejša, že 33 ja. let. Obrtništva, ja. No, jaz moram reči, da v tem salonu sem se jaz izučila, ker je za moje in je bil zelo močen salon in nas je bilo 14 zaposlenih. Tako da jaz sem lokacijo poznala in tudi delala, tako da čist skrajšam, ta šef, ki sem jaz delala pri njemu, se je preselil in me je klical, ker sem jaz takrat delala v Novem mestu, pač, ker me je že dvakrat v mest zaposlil, pa pač mislim, je imel dve strani, moško in žensko stran. Ne. In ker smo nekje najbolj ležala z moram, ker smo te že tudi prej dosti pomagala, me je klical, če bi jaz to prevzela. In sem v bistvu bila res, kar splet okoliščini bil bi ali ne bi in sem se nekaj odločila, da ja, ker so še z moram bile tukaj moje stranke. Tako da mislim, to je bilo zelo nahiter, ampak me je bilo tudi zelo strah. Ne. To je bilo res hitra odločitev, ampak pač, ko sem se odločila, mislim, potem je bilo pa treba res pogum in enostavno stranke so pa že bile, ne. Tako da, včasih je bilo najbolj kar precej drugače kot v zelo, današnjih dneh, ne. Zelo. Čeprav jaz bom rekla tako, ne, vsi govorijo o socializem pa ne vem kaj, ne, jaz sem odprla 84 leta, moram reči, da takrat se je delalo. Ne. Mi smo frizerali zelo veliko, mislim. In tudi je pa res, da frizeri toliko ni bilo. Ne. Ni bilo toliko frizerskih salonov. Ne. Ne. Nisi mogel kar tako odpreti. Ne. Mislim, ipak so bile izkušnje najmanj 5 let. Ne. Tako da. Zdaj za vaju dve predvidevam, oziroma ste povedali, da ste obe izučene frizerke, to pomeni, da ste ostale v podjetništvu, v svojem poklicu. Kaj pa Mojca pri vas? Ste se izobraževali za to, kar danes počnete? Ja, jaz sem poklical trgovski poslovodja. Tako da delno je. Gostinstvo je pa potem še? Ja, sem to je nekako na isti način se peljejo stvari. Dost podobno, ne? Dost podobno, ja. Sej sicer pa elektrikarstvo je pa tudi nekje na isti način s tem, da je še vgradnja sama ne, in inštalacija. To pa, kot sem rekla, že mož dela. Zdaj, vaše vse dejavnosti so skor, da domena žensk, no, čeprav v frizerstvu je tudi kar precej moški, sploh v zadnjem času in ti so ponavadi kar dost prepoznavni, ker najbrž so manjšini ali pa mogoče so bolj prodorni. Ne vem, če par besed, Anamari. Ja, jaz moram povedati za svojo izkušnjo. Jaz imam enega praktikanta, lušen fan, simpatičen. Ja, zakaj tako, da so v manjšini moški tudi v frizerski stroki? Zdaj, jaz bom povedati, kako je res. Ne? Mi ženske smo tako, ne? Mi delamo 5 stvari naenkrat. Ne? Se pogovarja stranko, se oglasiš na telefon, pa te šuna druga nekaj zmoti. Pa malo čvekaš. Pa še malo počvekaš, ja. Pri moških je pa tako, se fokusira samo na tist in dela in dela in dela. Ga pokličeš telefon ali pa karkoli, ne. Nič ne sliši. In to je to. In oni se posvetijo samo tistem in konc. In je ena razlika. Ne? Pri ženska smo pa tako, pa še malo tam, pa še če imaš kakšnega drugega praktikanta, vse posod so uči. Tako da, ja, ženske znamo, tudi doma v gospodinjstvu je isto. Ne? Če že greš po stopnicah dol, pa boš še smeti za grabo ali pa, ne vem, perilo za prat. Ne? Ne gre samo zaradi ene stvari. Ne? Take smo, žal. Mislim, da smo vse. Vse so tudi moške, ampak pri moškem je tako. Ne bo 3 stvari naenkrat. Ne? Redko, ne? Koliko je bilo pa v šoli moških v razredu? V mojem razredu sem imela 6. Nas je bilo zelo, ja, v Ljubljani velika skupina, 32 otrok. Takrat nas je bilo dejako in je bilo 6 fantov. Od tega, koliko imam še kontakt, so še 4 ostale v frizerski stroki, za 2 ne vem. Moram pa priznati, da že takrat, ko sem izhodila v Ljubljano v šolo, je bilo kar dosti. V vsakem razredu so bili po 3, po 2, po 4, ampak so zmeri izstopali. To pa je bilo. Zmeri so izstopali in
Jaz sem zelo vesela, no, da je čim več moške populacije, tudi v frizerski stroki, ker le je malo drugače. Ženske smo bolj za eno stvar, moški so bolj, bom rekla, za spet popularno britje. Se vrača britje. Zelo in so te, bom rekla, brade, brki in se mi zdi, da to je nekot bolj za moškega. Se je ženska, ampak je drugače, je tist pristop drugačen. In tudi, koliko slišimo, se brivnice odpirajo, ampak so moški. Ne? Uh-huh. Čeprav mi na mojstrskem smo mogli znati pobrit, imeti model, tako da, kar se mene tiče, jaz se spomnim, ko sem šla brit, takrat je bilo to, ne daj Bože, da urežeš. Si lahko samo po spravo prišel domov. Ne? In to je tist strah, joj. Ne? Ker moški se vsak dan, to je njihova naloga, vsak dan zjutraj higiena se obrije in gremo dalje. Ne? Pri ženskah pa nimamo takih nimamo izkušenj. Problemov ja, pa nimamo problemov. Kaj pa pri vas, Lidija? No, jaz bom pa glede na to, ne, da jaz sem 75. leta hodila v šolo v Ljubljano, da takrat pa ni bilo moderno toliko fantu pa moških, da smo imeli samo enega in tudi tisti je še zelo dober frizer pri Kranju gor. Takrat to je bilo malo drugače. Mislim, zelo so fantje moderni, ne, ker je pač to se so skupaj obrl in je kontra energija. Ne. Prav je zanimivo mladi, ne, tudi ženska, če je kak fant postriže, je to že en izziv. Bolj so pogumni mogoče, lahko rečemo tudi tako, kot v kuharstvu. Ne. Dobri kuhari so vsi moški pomodni kreatorji. Čeprav, mislim, zelo so rato ali mečken bolj moderni ženski frizeri, ne, moški. Moram reči, da... Pa se strinjate s tem, kar je povedala Ana Marija, ja, da so bolj fokusirani na delo? Da ne pa študirajo... Jaz sem tudi enega mela, ne bi mogla reči, da recimo, da so, kukar jih poznam, da so mogoče malo bolj sproščeni, pa ja, resnično pa tudi to drži, ne. Ženske smo res, mislim, ne. Če si pa še posebej, če si nekje sam SP pa lasnik, da imaš res še en kup stvari v glavi, ne. Da so resnično potem te fantje še posebej mečkan manj obremenjeni, ne, pa si več upajo, ko mi, ne. Kar dosti jih je zdala, no, in tudi zelo moderno je to zdaj, če so moški frizeri. Pa uživate v svojem podjetniškem poklicu? Jaz moram reči zelo. Tako da večkrat dobim od doma, da prideš domov, kad ti še kovter prinesem v salon, pa že vem, koliko je ura, ne. Če bom cel dan, celo noč, ampak ja, to je, to smo, tisti, kjer delamo bilo katero stroko, smo z dušo in s telesom v poslu in nimaš meje, ne znaš, zdaj pa konc, zdaj moram pa domov, ker čas kar beži in čas je velikrat rečem, ojoj, že pet popoldne je, ne? Ampak lej. Če delaš z veseljem, potem niti ne gledaš na uro in kar gre, ne. Tako da tist, kjer pa res gre pač v službo, ker mora v službo in gleda, aha, tri bo, štir, ga čist razumem, da, ne, to je tako, kot da bi zdaj mene nekdam čist drugam postavil, ker tudi vem, da po moje bi še kar hrbenela. Ne bi se mogla navaditi, da bi bila zelo, ne vem, presiljena čez noč, zdaj pa ne smeš več frizirati. Se ne vem, kaj bi se mi zgodil, ne. Ne vem, mislim, boh ne stvar, ne, ampak v svojem poklicu moram priznati, da zelo uživam, ker se lahko izražam. Mojca, vi ste tako povedala, da je pač bila na začetku tist vprašanje, kako si bi sama odrejala svoj čas, kako pa vi uživate, najbolj uživate, če ste tako se odločili. Ja, jaz zelo rada delam z ljudmi, to mi je izziv veliki vsak dan od začetka, tako da ja, ni mi težko delati, res. In uživam v svojem poslu. S tem, to, da ste res, podjetnica. To, da sem podjetnica, ne, recimo, jaz rada delam z ljudmi, s tem, da ta posel podjetništvo res prinese še ogromno drugih obveznosti zraven. Pa tudi kako skrb najbrž. In ogromno skrbi, tako da, ampak ja, na konc je to to. Lidija, vi ste že dolgo časa obrtnica, pa najbrž so se časi kar spremenili od začetka pa do danes. Zelo. Ne vem, če ste še vedno tako navdušena na tem ali... Moram reči, da so se zelo spremenili, ne? In da te naši časi zdaj niso tudi malo naklonjeni obrtnikom. Ne? Premal, mislim, še zmoram vela, da mislim nekje
obrtnik, tako kot je rekla Ana Marija, moraš biti 100%, ne, in si resnično, če nisi cel dan v salonu, tudi če imaš koga zaposlenega, moraš biti prisoten in je to z leti rata kar obremenjujoče. Ne. Ko se pojavijo kakšne poklicne bolezni, verjemite, da ni čisto nič vredo, ne. Ker potem je pa se pokaže minusi tega, da si pač SP, še posebej naša dejavnost frizerska. Ne. Kar le ustvarjate z rokami. Ne. Ja, sigurno. Mislim, morate tako, biti prisotni. Da, ne. Ja, ampak moraš biti pač 100% prisoten. Je pa res tako, da če imaš res, jaz tudi uživam v tem poklicu. Ne. In to je tisto bistvo, ne, da si recimo 100%. Ne. In moraš biti prisotno skozi, ker stranko, stranka takoj opazi, če si slabe volje. Ne. Tega pa pri nas ni, ne. Ne sme biti najbolj. Ne, ne, ne. Moraš biti nekje skozi dobre volje, sproščen, stranko moraš komunicirati in tudi ustvarjati zraven. In to je to. Pa prej ste omenila, da je problem, če nastane kaka bolezen. To pomeni, da ne vem, a ste sami ali imate še koga zaposlenega? Ne, jaz sem sama. In najbolj še potem to, kar odsotnost? Oh, ja, mislim, da je zelo, zelo problem, če zboliš, ne. Ker to ni pri nas dobro urejeno. In mislim, da bi če še enkrat, če bi se odločila, za SP mislim, da bi zelo v teh časih kar dosti premisla. Thank you.
Vam je kdaj žal, da ste podjetnice? Ana Marija je tako navdušeno govori o tem, tako da verjamem, da je ni. Prele je Lidija Mečken neglih optimistično povedala. Jaz imam že kilometrino, tako da je to kar ne. Pa vam je žal ali vam ni žal? Ne, ne. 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 Sem mislila, da to je ena zelo lepa izkušnja, odprte imaš poti, vse vrate, nima zavezanih rok, ker ko si ti zaposlen, moraš upoštevati neka pravila, navodila, ne? Ja, navodila, tako. In skozi imaš nekoga in ko si pa ti enkrat samostojen, se je zelo velika odgovornost. In, ampak kamorkoli želiš, od seminarja, od izobraževanja razne. Ne vem, če dan si želim cel dan, bom bila cel dan. Meni ben ne pregaja domov. Lej, moraš je domov, zato ker boš imel viška ur, ur ne moraš pokoristiti, bla, bla, bla. Lej, pač sam si, ne vem. In takrat, ko je delo, moraš biti v salonu. So prazniki, novoletni, potem so muteranski. Mislim, skozi se dogaja. Se lažje prilagajaš. Lažje se prilagajaš. In pač je tudi ena taka komunikacija s strankami in tudi stranke se, danes je tudi tako, da se vse naroči, se je tudi pred leti bilo po naročilo, ampak tako, ko je rekla gospa, da Lidija, da takrat se je face frizirali in jih je bilo toliko zaposlenih, ne. Res je, zdaj recimo, odkar sem jaz odprla salon, za menoj se jih je še, glih dan sem zjutraj na hitro preštela, še enih 8-7 nekaj tašnega še odprlo dodatno, ker to je pa bilo tako, lahko je po 3 letih, ker vsak odprl. Ne? In so samo po 1 ali 2. In je težko, ker če ena sama je res od jutra do večera v salonu. Prej je bilo pa to, ne vem, 5 ali pa 10 zaposlenih in je bilo bistveno lažje, so se dopolnjevale. Ene so bile dopoldne smena, popoldanska smena in to je bilo to. Tiste, kjer so pa zdaj same ali pa 2, ne da bož, da gre na bolniško, je tista, ko je ena sama, je dobesedno cel dan. Ne, ne upa stranki reči, ne, ker ne veš reakcijo, znajo biti zelo pol nazaj, ne. Ja, prav, pa bom šla drugam, ne, in te začnejo psihološko, ne, in potem ima slabo vest, joj, ne, pa te bom vse, ne, ampak, lej, je so dobre in slabe lastnosti. Ampak ne. Žal. Žal pa definitivno, pa ne. Da ne, ne. Mojca tudi že povedala, ampak vseeno, no, če bi še enkrat bila, ne vem, stara 15 let. Bi se sigurno odločila za samostojno pot. Za isto dejavnost? Mogoče neči za isto, ampak podobno. Tudi malo se spoznate na računovodstvo, če se ne motim? Malo, tudi, ja. Bi bila mogoče to podjetniška izbira? Ne. Bilo bi nekaj, kar ustvarjaš z rokami oziroma... Aha, frizerstvo? Ne, bolj kakšno cvetličarstvo, kaj tacega mogoče. Ja. Delo z rožami. Ja, tako. Tako, da se nekaj ustvarja, da nekaj delaš, da imaš nekaj za pogledati, kaj si naredil. Ja. Lidija? Meni bo nikoli žal, mislim, mogoče kdaj res tako, mislim, pride, ko si besna kak bomo rekli durs, furs, ne, ko nas kje hecajo, pa tako pa kontrolira, ampak... Tisto daš sebe, pa je prac. Ja, ja, seveda, jaz sem tako in tako tip, ko jim povem direktno, mislim, ker jaz delam, mi delamo s svojim rokam in moramo fejc delati, ne. Nimaš kje goljofije delati, ker jo ne moreš. Nikoli mi ni bilo žal, ker to mora biti o tep noter, ne, da delaš s strankami in tudi uživaš zraven. In enostavno moraš imeti tudi vseb nekih malo vodstvenega, mislim, pa talent je pri nas, ne. Tako da do zdaj mi še ni bilo žal, ampak včasih se pa res nabere vsega, pa bi naraj kjer ga kam poslal, recimo, določene stvari, potem zbruhnejo ven, ampak pravim, najbrž sem tudi tip, ko bi težko koga imela nad sabo, ne, tako da... Se ne bi pustila komandirati? Ne, sem delala recimo, ampak če sem hotela ustvarjati, sem potem videla, ko sem bila sama SP, da je to pride bolj do izraza. Ne? Ker pač nisi pod neko kontrolo, pa ti ne diktirajo. Zato jaz, kjer ga sem pač izučila, jih je kar nekaj, sem vsakem pustila, da je delo tist, kar je pač hotel. Ne? Mislim, pokaž, kaj znaš, ne? In to je to. In mislim, da je to bistvo tega. Ne? Da moraš imeti že nekaj vseb, da si SP.
Zdaj, žensk podjetnic ste v manjšini, no? Sicer mogoče takole take frizerske dejavnosti, pa še določene druge, je precej žensk kot obrtnic, podjetnic. Če pa gledamo na splošno v kakih večjih podjetjih, pa jih kar lahko preštejemo v par stotih in ne več, prevladujejo le moški. Kaj pravite, je ženskam težje pri sklepanju poslov ali je to mogoče tudi po drugi strani prednost? Zdaj, čisto odvisno je res, v kakšnem položaju si, ne? V kakšni dejavnosti tudi, ne? Tako, in res je, da je res več manjšini moških, ampak že od nekdaj je bilo, da pač ženska je za doma, gospodinstvo, se spomnim 20 let nazaj, kjer je imela privat, da je bila, je bilo to čisto drugačno mišljenje, kot pa zdaj, ne. Zdaj se mi zdi, da je vsaka druga, da so zelo, zelo, kar bom rekla, skor več uspešne, več si upajo, bolj drzne, ne vem, glasne, karkoli, je ena karma, ne. Se mi zdi, da ko so ženske na kupu, da jih je več, je moč, je energija in čim več moramo skupaj stopiti in se ne smemo pustiti, da češ, ženska mora imeti družino, ok, super, se strinjam, ampak zdaj tega ne pomeni, da je treba dol tišati, ne. Pusti, če vidiš, da je, treba pomagati, dvigant, ampak velikrat imajo zavezane roke. Bi rade bile v kakem dejavnosti, pa ni še zmeri tist moški, ne. Je pa res, da mi ženske delamo dost z materinskim nagonom in to je to, ne. Pre moško je pa tako, ne. Fertik, črta, konc, ne. Mi smo pa tist še s čustvi, pa joj, ne. Pa se postaviš vlogo njega, oziroma karkoli je, ne. Lej, take smo, žal, ne. Je en tist nagon, materinski nagon, ki ga nikoli ne bomo mogli odstraniti, ne. Sem nedavno nazaj bila v družbi ene simpatične gospe, ki se dosti ukvarja z ženskim podjetništvom in je prav rekla, da razlog, zakaj ni v upravah nekih velikih družb, vidi tudi v tem, da tudi če žensko pokličeš, ne bo tako rekla ja, mislim, če vprašajo, če je ponudijo, ampak bo mečken, ja, moram to premisliti, moški pa to takoj se odločijo, ne, ja, tako kot... Ja, ja, bam, oni, mi še kar nekaj cagamo, še kar nekaj, ne, ja, tako, ko praviš, ne, res je, ne, kar dobimo eno vprašanje za nazaj, ne, nas kar tako malo potegne, ne, moški pa sploh ne premišljujejo, lej, ja, ne. Mojca bi bolj krmale tudi elektrodejavnost, pa ne glede na to, da je mož pri tem poslu, ampak včasih treba tudi kako stvar najbrž dobaviti, nabaviti. Kako dobavitelji, recimo, gledajo na to, da to dela ženska? Jaz nikoli v svoji karieri nisem začutila oziroma dobila občutka, da bi me kdo kot žensko obravnaval kot manj vredno. Tako da nikoli ni bilo kakšnih težav, vedno smo korektno sodelovali in tako z ostalimi podjetnicami kot s podjetniki oziroma s podjetji. Tako da nikoli tega občutka res ne. Jaz partner se ukvarja tudi s podjetniki, ja, tudi podjetnik. No, on ima res, mislim, kar da široko zadevo, ne. Tako da tapetništvo, dekoraterstvo, roleta, tenda, vse sorte in... Mu daj tudi kaj pomagate? Ja, moja, če treba se kaj koga, dogovoriti. Ja, dogovoriti, seveda, tudi stranka potem, ne. Mislim, jaz imam tudi tak posel, da imam veliko ljudi in tudi dosti strank potem, ne. In tudi, če treba kdaj kaj poklicati, mislim, pa to seveda. Pošle Lidijo, ne, da pokliče, pa se kaj zmeni. Seveda. Jaz moram reči, da nisem imela nikoli nobenih problemov. Posebno, ker je naš posel takšen pač, da nas je resnično večina, ne, frizerjo, žensk, bila do zdaj, no. Mislim, zdaj je to malo bolj izravnano. Nimam nobenih slabih izkušenj. Do zdaj ne. Kako pa usklajujete te družinske obveznosti in podjetništvo? Ana je prele povedala, da včasih ji ponudijo tudi kako odejo v salon. Ja, jaz moram priznati, da sem res več v salonu kot doma. Ja, pač prevzame partner, ne, mož in včasih se moramo dopolnjevati.
Je res je, da je več. Ma. Ampak sem lahko rečem zelo ponosna, da narabim na to, ko jaz delam v salonu, narabim razmišljati, joj, ali bo skuho, ali bo šel prav čas, teh stvari, tukaj sem pa res lahko sproščena. Ne. Sej še zmeri imamo tist nagon, ne, preverjamo, ne, a ste že doma, a ste že kaj skuhala, kam pa greta zdaj, ne, se to smo ženske, ko ne znamo nehat. Drugač pa ja, dobesedno partner. Tudi on ima sicer za sebe SP, in, ampak hvala Bogu, on lahko dela od doma, je bolj fleksibiln, ne. Pri meni pa je, da moram biti v salonu. Ne. Mojca je pa zdaj tudi dobila še eno tako pomembno funkcijo. Pred parimi dnevi, ne, je postala babica, stara mama, ne vem, kako se bo reklo, tako da bo najbolj kar zanimivo, pestro, kako pa vi usklajujete vse te obveznosti? Glede na to, da imam jaz dejavno že 25 let, ne, moji otroci so skozi rastli s tem, da sem bila kar dosti odsotna. Ampak nikoli ni bilo problema, ker se je vedlo, da se od tega živi, da je od tega kruh, tako da še vedno ne bo nobenega problema, se pa probamo nekako skladiti, tako pri gospodinstvu. Moram reči, da tudi recimo zdaj ta mlada, tudi ona mi lahko že kaj pomaga, tako bom pa tudi jaz pomagala njej, ne, tako da pa si bote zdaj problema. Kaj več časa vzela? Za družino? Ja, mislim za mladi naraščaj. Ja, če bojo dovolili, ja. Več kot ste se pa svojimi ukvarjala? O ne, jaz mislim, da sem se svojimi kar dosti ukvarjala, ja, ja. Potem ste smo si pravilno nekak razporedili. Ja, smo si razporedili čas in za družino in za posel. To pravijo, da babice so tiste, ki še več se ukvarjajo z vnuki, kot pa s svojimi otroki ponavadi, ne. Težko reči, bomo videli, ne, kako bo. Lidija, kako je pa pri vas doma? Pri nas je pa tako, da sem jedva šla zvečer vidma, ker smo oba v bistvu cel dan. In se imate potem neizmerno nimamo fajn, ne? Nimamo se čas niti skregati, ne, mislim, si pa tudi porazdelima, ne, pač tudi določene stvari, se pravim, pač tako je, to sprejmeš, pač posel je te prvo, ne, in to je to, čisto usklajeno. Ko bom šla v penzijo, bom pa malo več si vzela časa za sebe. Za se. Tako. Sem takrat, ko pravijo, ni. Ko si v penziji, ni časa, ne? Jaz mislim, vedno da frizari, ja, da frizari ne moramo biti v penziji, no, ker nikoli ne nehamo delati. Absolutno ne. Vse se da, če se nekako zorganiziraš, ja, tako z družino kot prosti čas, jaz mislim, da tukaj. In kdo pri vas doma, gospodini, Lidija? Ja. No, mislim, gospodinim jaz na hitr, mislim, pač si pa tudi porazdelima, no, tako da čele ima, on reči, da zna tudi moj partner skuhati. Ja, ja, zna seveda in tudi pospraviti čele čas, tako da ni problem. Mojca, do kuha doma, pa gospodini, pa pere, kuca. V bistvu kuham jaz, v glavnem jaz, s tem, da sem otroke tudi tako vzgojila in naučila, da znata oba sinova pripraviti, ali za sebe, ali pa za celo družino, tako da tukaj res ni problema. Ani? Ja, kuha. Men, jaz sem tako, čez vikende, če na hiter, drugače pa, to, jaz imam zjutraj ritual, men mož prinese čaj, zajtrk, pa se zrihtamo vsi, vsak gre po svoje, pol nas 8 ur ni, vmes, če se dobimo, da je pauza, hiter skočimo nekaj pojesti, domov skuhati, velikrat moj skuha, mi prinese v salon, pol zvečer gremo ali svoji mami oziroma starim staršem, ali smo sami, tako da, ja, moramo se kar dopolnjevati, ne gre. Zdaj, če je, če si v bistvu čez cel dan v službi, pol tako, da je res, da nekdo mora ti pripraviti, ne, ker je čist drugačko, da prideš domov, pa da potem se skup dol, mislim, se preoblečeš in takoj za v kuhno, za pripravo, mislim, da je tako lušen, ko se usedeš, pa ko te že vse postrežejo. Se pol, kar je fajn razvajati. Ja, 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 je kar fajn. Tako da sem lahko rečem zelo vesela, no, da kar se tega tiče, da imam pošlihtane stvari. Ko v službi, tudi doma, ne? Ja.
Glede na to, da ste podjetnice, zagotovo ne morete iti svoje kože, da ne bi kako skrb iz svojega podjetja obrti prinesle tudi domov. Kako je to? Lahko izklopite čist ali se ne da to doma? To lahko se še tako trudiš, to se ne da izklopiti. Ne? To te spremlja v podzavesti, nekje v odzadi. Če imaš ti en problem, ne, je najlažje ga doma povedati in tudi nekako se pogovoriti in ga rešiti, ne, kar se tiče posla. Tako da ja, pri nas se kar ve za težave. Glede na to, da smo, recimo, da mož dela v istem podjetju kot jaz, ne, kar sodelujemo, ja. Mm. Ana Marija je tudi rekla, da sta oba na tej podjetniški poti, to pomeni, da so tudi domače debate temu namenjene. Definitivno. Velikrat potem ne moreš se spustiti z rok, pa odklopiti. Imaš razne pogovore, ne vem, kako si preživel dan, nekaj novega. Ja, naprimer, ne vem, greš kam ven, pa se proba sprostiti, ampak zmeri misel je s teboj. Ne? Jela drugače, ko si zaposlen, odklopiš in greš. Privat pa že študiraš že za drugi dan, naslednji teden, kaj, kako, težko je čisto izklopiti. Tako da, res, da ko se gre na dopust, marsikatera reče, le, zdaj pa odklop, zdaj pa na to ne razmišljam. Pa kaj, ko ležim, pa razmišljam, kaj bom kjer je naredila na nov, sem kjer okej videla in sem spet pri poslu. Tako da, ja. Težko je čisto popolnoma izklopiti. Ja, tudi pri Lidi je najbolj podobno. Absolutno, se strinjam z Ano Marijo, nikoli ne moreš izklopiti, ker to je... Ne moreš tako, kot če hodiš samo v službo ob treh domov, pa pozabiš, ne, to ni to, pri nas je to skozi prisotno. Je sem absolutno stranke, potem so pa še druge poslovne obveznosti, ne, in so nekje skozi vrtina. Mislim, ta račun, kaj moram še plačati, aha, da nam to pozabi, to se skozi vrti. Tako da so tudi pri vas doma tema pogovora, ja, se vrti seveda. Okoli vašega posla. Dva SP-ja skupaj, seveda, to je hudo zanimivo. In do več govori? Kako? Do več govori? Seveda sem jaz tista, je. Absolutno, je. Kaj pa prosti čas, ga je kaj? Ob vseh obveznostih ga še ostane kaj zase? Ja, vsega ostane. Ne? To je čisto odvisno potem, kako smo same, kako se zorganiziramo. Ne? Velike rečeš, joj, pa se mi ne dajo. Stoji na en izgovor, ne? Ampak če želiš funkcionirati, moraš nekaj tudi zase. Ne? Tako da jaz vsem priporočam mojim kolegicam, da vsakem primeru morajo zase najdeti. Ne? Če ne druga, pa eno uro odklop ali meditacija, karkoli. Da se res sprostiš in prideš k sebi, ker ta tempo vsak dan konstantno vidim je sama potem, kako je pri strankah, kako se mi vsede na stol, tiste 2-3 ure je čist, kar vse je dol pade, res neverjetno, ne? In vidiš, kako rabimo. Ne? Rabimo, da se še malo pocrtamo, da malo zase naredimo, tako da ja, moramo tudi nas zase gledati, ker pa ko si pa, bom rekla, tako kot je rekla Lidija, pa v penziji, ni časa. Ja, problem je, da ni časa. Meni je zelo hudo, ko pol pri vsaki drugi stranki popade beseda, pogovor. Ja, veš, pa me to boli, veš, pa sem bila na operaciji, pa tako študiram 63 let, 65 let so ženske stare. Pa vsaka ima neke probleme, ne? Zakaj? Ne? Mislim, zakaj ne bi takrat uživali? Ampak žal, zato ker čez celo svoje življenje vse ostalo delamo, nas se pa pozabljamo. Ne? In to so pa pol posledice, ne? Žal. Ne? Zato pa moramo tudi zase. Pa eno uro na dan, pa eno uro na dan. Ne? Mojca, je kaj prostega časa? Je, prosti čas si moraš sam vzeti, si ga lahko vzameš. Tako da jaz, ko pridem domov, lahko sem fizično ali pa psihično utrujena. Moja prijateljica je hosta, jaz tudi živim čist blizu hoste in se preoblečem in grem eno uro k svojim bukvam, rečem, tam v hosto in tam se sprostim in naberem novih moči. Tako da to je moj. Super, kaj pa Lidija? Ja. Jaz mi tednom, recimo, skoraj ni govora, ne, ker si pač cel dan noter. Konc tedna potem si pač, če se le da, vzameš čas, če se le da, ne, mislim. Pač, kot je rekla Ana Marija, treba si jo vzeti, ker če ne pregoriš, ne.
vsakem primeru. Ja, moraš. Minut. Dobro. Koliko je pa sploh ura? Zdaj, ko smo že čist pri tem. Ja, 5 minut šest. Čas. Aha. Kaj? Ja. Gremo dalje. Kaj pa vaši hobi imate? Mojica je povela, da je gost tisto. Tako. Še kaj drugega? Telovadba. Rekreacija še malo dvakrat na teden. Nekje. To je to. Pa konc tedna z družino spet hoja, ne. Hribi ali tako? Včas smo bolj po visokogorju, zdaj pa bolj po teh naših gričih, ja. Ana? Ja, Ana se mi zdi, da je včasih rada plesala, oziroma je kar zares plesala, ne? Ja, pred leti sem se res v svoji mladosti ukvarjala s profesionalnim plesom. Zdaj mi ta čas ne dopušča, ampak moram priznati, da me kar vleče, da včasih... Bi plesala, Srbijo pete. Ja, Srbijo, dobesedno Srbijo.
Drugače pa, ja, so hobije taki skriti. Moram priznati, da se zraven še ukvarjam malo z spiritualnim, bom rekla, šamanizmom, tako me vleče, da se tam tudi malo sprostiš, nabereš energijo, tako malo skrite, bom rekla, imam še ozadja, ki jih pač tukaj ne spostavljam, ampak se kar oba s partnerjem, ker se tako dopolnjujema in duhovno rastama, spodbujama, tako da je, so taki skriti hobi. Ples pa še pride kdaj na vrsto ali ne? Ja, ali redko. Ali sem na kakem dogodku? Razen, če je kak res dogodek, da je. Tako da bi pa sama šla kdaj... Ne, to ne več, da bi se kak rekreacija, da bi šla plesati. Bolj moram priznati, da me zdaj bolj joga vleče. Bolj joga, meditacija, bolj v tej smeri. Pa Lidija? No, jaz moram reči, da moj rada hobi... Rada potuje, to vem. To absolutno, to, če bi imela več časa, absolutno. Bi bila taka potepuhinja. Ja, mislim, da jaz, če bi imela... čas, recimo, pa dobro tudi malo več denarja, ta prva pot bi bila Avstralijo, Novo Zelandijo. In tole pa Ana se nedavno nazaj vrnila v tam, res, ne? Res, no, pa ja. Povedala, kako to gre. Mislim, glavno mesto, tudi, ko sem imela malo več časa, smučanje, plavanje, mislim, to je res, smučala bi zelo takoj, ampak hrbtenica pa še kaj drugega ne dopušča. Se pa tudi jaz ukvarjam malo, ki že Ana Marija omenila tudi že dolg časa s komplementarno energijo, duhovnostjo, tako da se tudi tam tako nafilaš mimo gredena. Pa še kakšne stranke, ki je mimo gredenaš, ne? To je potem to. No, pa se vrnemo še malo nazaj v podjetniške vode. Ste podjetnice bolj podjetne od moških kolegov ali manj? Oziroma, kaj je vaša prednost? Kje vidite vašo prednost? Ja, tako bom rekla, da je čisto odvisno spet, kaka franža je, ne? Oziroma, obrt. Glede na to, da prednost, ja, imamo en način prednosti, je, ker to prvo, ko ti narediš pristop, korak, je vizualno. Če si ti, če imaš karmo, energijo, se ti takoj poti odprejo, ne? Pri moški populaciji je tako, imaš tudi karizmatične moške, ampak se mi zdi, da so bolj zadržani, ne? Mi se takoj odpremo in je malo, moram priznati, da je, čeprav zdaj le, bom rekla, da si takoj moški ti svoje mislijo, ne? Ampak ja, je, tukaj je ego pa duša in ja, ego moški, duša ženska, tako da imamo kar. Večjo, bom rekla, možnost in smo. Ne? Kaj bi pa Mojca rekla? Ste bolj podjetne ali... Mogoče bolj vztrajne. Tako. To je edini razlog. Da ne odnehate tako hitro, ne? Mogoče, pa tako, kot je rekla Ana Marija, to je odvisno, v kateri branži delaš, ne? Uh-huh. Tako. Veliko je odvisno od tega tudi. Lidija tako vztrajno kima, tako da sigurno ima kaj zapovedati. Čist. Tukaj mislim, da smo ženske več intuicijo uporabljamo. Ne? In to je to, mislim, se pravim, čist po ženski strani. Ne? Čeprav se moš veliko tudi po moško odločiti. In mislim, da je ta predna. Kako pa je to odločitev po moško? Kako to zgleda? Mislim, da včasih ne hitro pa bolj močno. Je. Tako na šar. Žensko je bolj mehko, ne? Se pravim, intuicija. Ne? Mislim, da smo tukaj ženske malo drugačne od moških. Ne? Tako, ne? To je to. Kaj bi pa rekla, da so vaše prednosti? Pa kaj so slabosti? Joli. V podjetništvu Mojca? Jih ne. Vztrajnost je siguren prednost, kar je bilo prej rečeno, še kaj drugega. Kaj je pa slabost? Mogoče je prej povedala Ana, da preveč se koleba, ne? Ja, razmišlja preveč. Preveč razmišljamo, ne? Mi se ne znamo čisto popolnoma tako odločiti, ne? Še malo razmisliš, do besede smo malo cagave. Tako je, ženske hočemo... eno stvar narediti 100%, ne, in se pol težje odločiš. A moški ne?
Ne, vedno te je strah. Bo to, ne, bo to sigurno tako, kot si se odločil, pa je prav, ni, ne. Mogoče malo več časa rabimo za kako stvar, da se res tako čisto odločiš, ne. Pred se odločiš. Ja, oni nič ne vagajo, ne. Mi še vagamo, ne. Oni, ja, pa, ko se odločijo in tudi naredijo, ne. Mi pa kompliciramo, vse, ne. Ja, preveč kompliciramo, yes. Same sebi si zakompliciramo, dobesedno, ne. In včasih oni zelo dobro pridejo skozi, ker je prav, da, lej, ko narediš, narediš in konc, ne. Mi pa... Ko se podločimo, se podločimo, ja, ne. Ja, to je pa tudi res, ko se podločimo, se podločimo, ne. Pa ne odstopiš potem od tega, ne. Niti podrazno, tudi če nimaš prav. Ne, ne, boh ne stvar. To se ne smije priznati, ne. Lidija je... Obrtnica v Sloveniji biti težko? Zdaj trenutno mislim, da ja. Vi tudi poznate, ker imate tudi sorodnike v tujini. Ja, mislim, da so določene stvari... Kako bi primerjavo naredila, no? Mislim, da so obrtniki, recimo, izpostavimo Avstrijo... Pa govorimo danes o obrtnicah, no? Tako, ajde ga v obrtnicah, da je, imamo v Avstriji tudi eno kolegico, ki smo se spoznali na sejmu, recimo, in tudi imam par kolegov tudi in lahko rečem tako, da je bolj enostavno, ne komplicira in da so obrtniki bolj cenjeni. Zdaj, pri nas še zmeram, vala leta, vse včasih je bilo, da smo obrtniki lopovi, v narekovaji. In to je nekje, mislim, še zmeram vela in najbolj traposto je, recimo, da te male obrtnike, ne, tako kontrolira, pa nas obremenjujejo in birokratsko. Jaz sem frizer, jaz moram študirati, kako bom postrigla, kaj je kaj novega, ne se pa ukvarjati z birokracijo. Ne. Tukaj se mi di, da naša država premal zna obrtnike dana in da premal smo cenjeni, absolutno. Kaj pravite, ali v družbi še vedno velja, da je za ženske domena pri poklicih, recimo frizerstvo, vzgojiteljca, učiteljica, take bolj ženski poklici, ali se spreminja to? Ne, se spreminja definitivno. Zdaj ravno veliko ne najdemo, na primer v elektrostroki, da bi ženske dejansko delali neke elektroinštalacije ali pa da bi bile v gradbeništvu, da bi zidale... Pa, mogoče pa je tudi kaka, ne? So še niso izpostavljeno in naše zmeri je tist v naših glavah, ja. Da ženska je za šporha doma, ne? Tako, in mislim, včasih je tudi bilo, tudi ko se jaz spomnim v šoli, je prav bilo, kdo se je kako učil, kam bo, kdo kaj je šel, so ti kar oni, ne, na približen, ne, ampak, lej, šele potem, ko je srednja šola se odpre, marsikdo niti se ne najde, ne ve, kaj bi sploh šel, ne. So kake dobre, poznam eno kolegico, ko je pravnica, pa pravi, da je žal, da ni šlo v frizerstvo. Sama pravi, ker tam je videla drugače. Ona je sicer delala za hobi, ampak danes, ko dela njen svoj poklic, pravi, da ona bi vse naredila. Velikih je, ko so, ne vem, medicinske sestre, zdravnice, pa tako, pa praviš, ali sem frizersko šolo hodila, pa mi je zdaj žal. Ne, tako zanimivo, ne, pa so to že vse take, bom rekla, ženske že pri 40-ih, ne, ampak ko se ti pol spovejo, ne, veliki je bilo frizerk, pa sem prašala, zakaj pa ste šle frizersko? Ja, to je bilo pa tako, ne, ker če se pa ne boš učila, boš šla pa frizersko, trgovsko, gostinstvo, mislim, ne, prav je bilo. Še vedno napačno, ja, mnenje, napačno, ne, mnenje, ja. Da. Ampak so potem pokazale svoj... Da si za, na primer, za frizerko, ja, ali pa za kaj drugega pa v redu, ne? Ja, ne, ampak... Temu sem tudi v vašem poklicu je potrebno zelo veliko znanja, izražanja, ja, tako kot je Lidija rekla, talenta. Zelo. Absolutno. Jaz vidim same zdaj, ko pridejo tako mi praktikanti, sami povejo, ne, da koliko veliko se morajo še naučiti, koliko so seminari težki, da se dobijo v šoli, ampak da vidijo največ potem, ko so v salonu. Takrat vidijo sploh dejansko, kaj to pomeni njihova stroka. Ne? In jaz moram priznati, da sem zdaj imela 2-3 dni nazaj, male otročke iz vrteca, da so prišli dejansko pogledati, kako je to v salonu, kaj se počne. In je prav, da se poklice predstavi, da se to vidi mobilja, ne? Tako, ne? Da ne glede na to, tudi če si ti uspešen, imaš lepe ocene in
pač ne greš. Zakaj ne bi bil nekaj takšnega v obrtnih dejavnosti? Tako, ne? Tako. Ne pomeni, da moraš ti osebo siliti, da bo šla študirati, če pa želi se z rokam nekaj ustvarjati. Ja, ne? Ste ponosni na to, da ste podjetnice, obrtnice? Ja. Ste vse tri. Ste praznovali dan žena? Ja. Na polno smo delali. Ja, delovno. V krogu so delovk malo, ampak... Ja, jaz isto. Nič posebnega. Nač, včasih se je to res praznovali. In smo tudi frizirali ženske. Glejte, če se jaz spomnim nazaj, 8. marc je bil tudi v podjetjih zelo, zelo. Dobile so rožico, dobile so še kaj zraven. In ženske so šle tist dan, ni važno, če je bilo med tednom, smo jih mi sfrizirali. To se je zelo poznali in se je res proslavila. Zdaj pa to se nekje mimo grede. Zamrlo, ne? Čist. Pa vi ste tudi proslavljala takrat? Ne, mi smo bolj delali. Bolj ste bili delovni, ne? Mi smo bolj delali. Ni bilo tako. A morda veste, kaj je pomen tega praznika? Ja. Vem, da je Mojca nekaj iskala. Ja. Tako da... Zakaj sploh praznujemo? No? Da, ja, v bistvu praznujemo ekonomski položaj žensk, socialni položaj, tako nekak, ne? Volilna pravica. Smo se pogovarjali, ne, včeraj že, da že leta 1908 so v New Yorku šle ženske na ulico in so se začele boriti za smo krajši pravice, delni čas, se pravi za pravice. Ne. Njihovo gesto je bilo kruh in vrtnice, se pravi. Uh-huh. Boljši socialni in ekonomski položaj. No. Tako. In mislim, da pri nas smo kar nekje na nivoju ženske. Tem. Smo kar v redu, če jaz tako gledaš mislim, druge družbe, ne? Čeprav je Lidija prej rekla, da ni prijetno biti, mislim, da ni lahko biti obrtnik, obrtnica v Sloveniji, ampak če gledamo malo druge nacije, ja, najboljši, ja. Kar, to pa absolutno, da lejte, pač... Smo kar enakopravne. Moškim. Bodimo vesele, da nismo tako. Na Poljskem, ne? Če smo tega njihovega v parlamentu poslušali, pa ne vem, kaj bi bilo. Ja, nič. Žal se našem prijeten klepet počasi izteka, tako da bomo mogle zaključiti. Glede na to, da smo v studiju same ženske, upam, da ne bo dežja v prihodnjih dneh. Dobro, da imamo še kakšnega blizu, ne, predstavnika močnejšega spola. Jaz se vam najlepše zahvaljujem za prijeten klepet. Vam želim še veliko poguma, vztrajnosti na vaši podjetniški poti in upam, da se še kdaj vidimo, da še kako rečemo, poklepetamo. Hvala lepa. Vam, spoštovani gledalci, pa nasvidenje do prihodnjič.